Kot rečeno, bodo ta petek in soboto po vsej Sloveniji potekali informativni dnevi, že vrsto let jih pripravljate tudi na Gimnaziji Murska Sobota. Kaj ste torej letos pripravili za vse bodoče dijake? Ja, lep pozdrav vam in vašim poslušalcem. Kot rečeno, informativni dan je priložnost za to, da se z bodočimi dijaki, zdaj še učenci, pogovorimo o tem, kaj nudi gimnazijsko izobraževanje, gimnazijski program. Tako da poleg nekih predstavitev oziroma konkretnih informacij o gimnazijskem programu pričakujemo predvsem sproščen pogovor oziroma vprašanje, torej odgovor na neke dileme tistih, ki bodo prihajali, da jim pomagamo izbrati njihovo nadaljnjo smer srednješolskega šolanja. Katere programe oziroma oddelke imate razpisane v prihodnjem šolskem letu in koliko posameznih oddelkov pričakujete? Ja, dovoljeno imamo torej vpisati 3 splošne in 1 športni oddelek, ampak to ne pomeni, da so te zadeve zacementirane. Torej v primeru nekega večjega navala bi bilo možno dati na ministrstvo dodatne vloge in eventualno dobiti potem morda celo 2 športna oddelka. Mi pričakujemo, da bo glede na večjo populacijo, približno 100 učencev je več v tej populaciji, kot jih je bilo lani, ta razpisna vsota zadosti ali pa morda celo presežena, vendar, kot sem že povedal, torej zavračali ne bomo nikogar, želimo si, da bi bilo vpisa v ta gimnazijski program čim več, kajti dejstvo je, da v Pomurju precej zaostajamo za celotno Slovenijo. Že dolga leta, se pravi 4-5 let, zaznavamo, da je vpis v vse gimnazijske programe, torej v našega, soboškega, ljutomerskega, lendavskega in še na ekonomsko gimnazijo skupno samo 23%, kar je krepki zaostanek za slovenskim povprečjem, ki znaša 35%. To pomeni, da en strah pred nekim gimnazijskim šolanjem ali pa ne izbira tega gimnazijskega šolanja nas regijsko postavlja v nek podrejeni položaj, pomeni, da bomo eventualno manj izobraženi, kot so na primer druga okolja v Sloveniji. Predvsem iz tega razloga si želimo, da bi vpis v gimnazijski program bil nekje na ravni vpisa v Sloveniji, torej v gimnazije. Če poveva za bodoče dijake še bistvene razlike med obema oddelkoma oziroma programoma, kaj je tista glavna razlika? Ja, najprej mogoče kaj je skupno. Torej skupno je to, da na koncu zaključijo gimnazijsko šolanje s splošno maturo. Ta splošna matura potem omogoča vpis na fakultete tako doma kot v tujini. Razlike v tem programu pa so pri predmetniku pri nekaj urah športne vzgoje, ki jih potem dijaki športnih oddelkov opravijo na določenih dejavnostih. In sicer sta to 2 po 5 dni, torej neka šola v naravi se to imenuje, ampak tudi splošni oddelki eventualno, če imajo željo, da se pridružijo kakšnemu smučanju, potapljanju ali pa nekim drugim dejavnostim, se jim te stvari tudi omogočijo. Morda je še razlika samo v tem, da imajo športniki možnost prihajati na tako imenovane konzultacije. To pomeni, da če so nekje na nekih tekmovanjih, potem se evidentira zadeva kot neka ura konzultacij z profesorjem in ta potem pomaga temu športniku, da ujame tisto, kar je zamudil zaradi izostanka. Vendar to ne pomeni, da splošni oddelki teh možnosti nimajo, torej profesorji so tudi izven pouka pripravljeni stopiti do dijakov oziroma se z njimi zmeniti na njihovo željo, eventualno celo se sesti pa mogoče neke stvari razjasniti, tako da ta odnos med profesorjem in dijakom je enak tako pri športnih kot pri splošnih oddelkih, samo morda normativno nekako je drugače opredeljen v predmetniku. Razmišljate morda v prihodnje o kakšnih novostih v oddelku splošne ali športne gimnazije? Ja, novost je že ta, da pridejo novi učenci. Tako da to gimnazijski program ni neka zacementirana tovarna, ko bi stalno po enakem kalupu proizvajali določene izdelke. Gimnazijski program je dejansko prilagajanje populaciji, generaciji učencev, ki se vpiše v gimnazijski program. In potem to vzgojno-izobraževalno delo dejansko med seboj usklajujemo v teh 4 letih. In kakšni projekti nam skupni uspejo, kakšni malo manj. Ni pa zadeva neka zacementirana zgodba, ki se ne bi dala spreminjati. V tem je bistvo tega gimnazijskega programa, da se dejansko prilagajamo potrebam, željam tistih, ki so vpisani v gimnazijski program. Za konec morda še povabilo za vse učence, zakaj naj se vpišejo v vašo šolo? Ja, gledajte, neka želja za znanjem, želja za tem, da pridejo na primer čez čas kot en iskan kader, tako na domačem kot morda tujem trgu, sigurno gre pri gimnazije. Gimnazija je vrh piramide vzgojno-izobraževalnih programov. To pomeni, da če želijo nekako maksimalizirati svoje sposobnosti, če želijo sploh videti, na katerih področjih so močni, potem je gimnazijski program sigurno njihova prava izbira.